Dobro večer, spoštovani gledalci, drage gledalke in lepo pozdravljeni v naši oddaji Pot do zdravja. Kot že ime samo pove, bomo nocoj govorili o nekakšni poti, kako pridemo do zdravja. Moja gostja pa bo nocoj alternativna terapevtka, gospa Breda Dobnik iz Celja. Lepo pozdravljeni. Enako, tudi vam. Dobro večer. Vaša dejavnost je alternativno zdravljenje, a ne? Nahajate se v Celju, je lokacija vaša, prepoznani pa ste tudi drugje, a ne? Izven Celja po Sloveniji in tudi v tujini, a ne? Ja, res je. Vaše prednosti, oziroma ena zelo velika vaša prednost je senzorična sposobnost. Pa deva midve kar na začetku za naše gledalce in gledalke to razjasniti. Veliko jih verjetno ne pozna oziroma ne vedo, kaj to pomeni. Senzorična sposobnost. Kaj to pomeni? Senzorična sposobnost pravzaprav ni nič posebnega. Senzorično sposobnost imamo vsi, vonj, sluh, tipanje, ne. Razlika pri meni je pa ta, da je moja senzorična sposobnost zelo natančna in precizna. Dejansko lahko preko vibracije, že v sami osnovi, lahko čutim vibracije, ki so dejansko nam medsebojno nepoznane. Ne? In dejansko preko teh vibracij dobim nazaj impulze, se pravi to preko moje senzorike, mojih možganov, kaj dejansko se v telesu posameznika dogaja. Dobro. Pa deva malo bolj mogoče natančno opredeliti oziroma razložiti, kako vi to izvajate, a ne? Ja. Kar izvolite. Ja, hvala. Ja, zdaj zopet senzorika, ne, se pravi moje delo, moj način, moj pristop k v bistvu pomoči, zdravljenju, rehabilitaciji posameznika. Vsi ljudje imamo energijo, to vsi vemo, ne, nič, to ni novega, dejansko s tem se soočamo, vsak dan slišimo. Večinoma pa ljudje tega ne razumejo, kaj pravzaprav to pomeni. Vsako telo, vsako živo bitje oddaja energijo, ampak ta energija je vibracija. To ni samo toplo, mrzlo, ampak dejansko je vibracija. Moja dejansko ta prednost je pa ta, da lahko to vibracijo prepoznavam. Na slovenskem v bistvu ozemlju je ta način oziroma nekako ljudje težje to prepoznajo oziroma se s tem še niso v preteklosti soočali na ta način, ker dejansko so jim bile predstavljene drugačne metode, drugačni pristopi in ta senzorika je dejansko resnično nekaj posebnega. Dejansko pa ni, ne, če pogledamo v tujino, so recimo te velike inštitucije, ki so poznane, ki se dejansko ukvarjajo z tem našim valovanjem, se pravi našim magnetnim poljem, ki ga imamo okrog sebe, raziskujejo. In dejansko raziskave so pokazale, da vsako živo bitje ima to svoje magnetno polje in dejansko to magnetno polje povzroča vibracijo. In ste se vi to kje naučili ali od kod to izhaja? Ne, tukaj sem sama in zelo žal mi je, da dejansko nimam sogovornika iz teh mojih naslovov. Zelo bi si želela spoznati in seveda, če je kdo, ki misli, da tudi on lahko to prepoznava, bi bila zelo vesela, da me pokliče, da se o tem pogovorimo, da dejansko dobim sogovornika iz teh senzoričnih sposobnosti. Nisem se učila, vse, kar imam, mi je dala mati narava. Da sem se pa sploh lahko izpostavila, kaj to pomeni, da sem lahko odprla vrata in dejansko pokazala nase, da to zmorem in da to počnem, sem pa predhodno rabila več kot 25 let.
Že od samega otroštva imam sposobnosti, vsaj v otroštvu sem se jih zavedala, potem pa sem jih dopolnjevala. Ker konec koncev samo čutiti valovanje in ne znati povedati, kaj pravzaprav to pomeni, Verjetno je ni dejansko... dovolj, ne? Ja. Ni dovolj, da bi recimo delali to, kar sedaj počnete, a ne? Ne, in če ne znaš nekomu povedati, vse konec koncev mu tudi pomagati, mislim, ne moš mu razložiti, ne moš mu dati ene koristne informacije, ne. No in kje ste se potem tega naučili skozi teh 25 let? Imela sem eno... Mislim, to, kot ste rekli, ne, začutili ste že davno nazaj, a ne, da imate neko sposobnost, nekaj več zaznave, ampak kako potem to nekako oviti v nekaj, da lahko človeku poveste, kakšne težave ima in mu na ta način tudi pomagate, a ne? Ja, imela sem srečo, da me je moja življenjska pot vedno vodila med ljudi. Moje delo, predhodna dela so bila vedno dela z ljudmi. Okrog mene je bilo vedno dovolj ljudi, različnih, ki so prihajali, odhajali, ne. To so bile pač tudi moja služba je bila taka. In dejansko učila sem se vsak dan, ne. Vibracijo, ki sem jo čutila, sem jo začela analizirati, ne. Ne takrat v službi, ampak dejansko po spominu. In ena, druga, tretja stvar, od vrha glave dol. Seveda najprej so se izpostavljale te najmočnejše. Veselje, strah, jeza. Ne, to so najmočnejše vibracije, to jih malo tudi čudimo, bi rekla, kar vsi, ne, veseljega, kar nekaj... To so neka ta osnovna čustva, ja, ne, to so te najmočnejše, ne, ki jih imamo vsi, pa tudi zelo veliko ljudi jih tudi lahko čuti, ne. Dobro. Dejva midve povedati, bova še parkrat vmes tudi to povedale. Vaš kontakt, kje vas lahko ljudje dobijo, telefonsko številko in spletni kontakt, mislim, da se bo spodaj tudi izpisalo vmes, da bodo ljudje lahko vedeli, kje vas najdejo. Tako do mene, ja. Ja. Prvi kontakt z mano je preko telefonske številke, ki se bo tudi izpisovala na televizijskem ekranu. Stranka enostavno, ko se odloči, da bi poskusila enostavno ta prvi pregled narediti z mano, me pokliče, se dogovorimo vse formalnosti. Izrecno prosim vsako stranko, naj mi o svojem stanju ne razlaga ničesar. Nič, kje boli, zakaj se je obrnila name, nič, popolnoma nič. Lahko mi govori o vremenu, lahko vse druga, samo svojega stanja ne. In zakaj ne? Ravno zaradi tega, ker ne želim, da bi me preko svoje informacije usmerjala. Se pravi, imate raje, da vi sami greste skozi telo in zaznate, a ne? Tako, ko v bistvu ti dobiš neko informacijo, oziroma jaz v tem primeru, potem enostavno se začneš usmerjati. Jaz se pa ne želim usmerjati, jaz želim, da meni telo pove samo od glave do pete. Da vas vodi, a ne? Ker verjetno smo vsi tako narejeni, ko nekaj zvemo avtomatično, ne, se verjetno podzavestno nehote se potem usmerjamo na to stvar. Ja, začneš razmišljati bolj o tem, ne, pa si misliš, boš dal več poudarka na eno mesto, ne, ampak jaz se pravim, prosim, ne. Je pa tudi še ena stvar, zakaj ne, kajti ljudje mnogokrat in v večini primerov imajo motene te svoje lastne zaznave. Motene je zelo groba beseda, nepravilno zaznajo svoja stanja. Kaj to pomeni? Da mi se počutimo slabo, recimo v predelu trebuha, ne, in dejansko ne znamo ločiti, ali je zdaj nam slabše na področju črevesja, ali nam je slabše na področju mehurja, ali pa dejansko problem na žilah, ne, venah, žilah. Dejansko ne znamo pravilno ločiti, ker ko imamo mi bolečino, ko imamo nelagodno stanje, ne,
enostavno se ne zmoremo več pravilno opredeliti. Vemo verjetno, kje nas Seveda, boli, ja. približno področje, ampak Tako, kaj natančno oziroma zaradi česa, pa to je pa potem vaša naloga, to Tako. odkriti. Ja. Prebrala sem na spletni strani, da naredite prvi pregled vedno nadaljavo, Ja. nikoli na bližino, no? Mislim, v prisotnosti Ja. Prvi pregled pacienta. res absolutno nikoli z izjemami, vedno nadaljavo. Stranko pred prvim pregledom običajno nikoli ne vidim. Naš kontakt je samo klic po telefonu, seveda potem pred pregledom 20, 30 do 40 sekund telefona, takrat se pogovarjamo o vremenu, ne vem, če je lepega stranka danes doživela, se pravi nepomembno, samo da jaz stranka govori in da jaz lahko v tem času stopim v njeno energijsko polje. To je vse, kar rabim, to je 30 do 40 sekund, prekinemo pogovor, začnem jaz z delom. In seveda po teh svojih načinih prepoznavam odstopanja na telesu posameznika in ga sproti zapisujem. Vsako vibracijo, ki v telesu odstopa, zapišem. Mogoče bi bilo dobro povedati malo še o teh vibracijah, kajti vibracije smo rekli, da smo magnetno polje, da oddajamo. Kako jaz prepoznam odstopanja, se pravi obremenilna stanja v telesu? To pa na način, najprej poiščem, bi rekla, to našo zdravo osnovno vibracijo. In ko dejansko prepoznam to vibracijo, začnem spet z tem novim, se pravi tretmajem, da dejansko ves čas to ponavljam, in iščem razlike. Razlike v odstopanjih, kajti oboleli organ lahko ima močno odstopanje, to pomeni, da je v veliki fazi zbolevanja in obremenitve, lahko ima malo odstopanja, to pomeni, da se je začela sprememba in da bo bolan, organ, lahko pa je še ta, bi rekla, naslednja vibracija, ki pove, da je organ že strošen, in dejansko rabi pomoč, rabi, da ga dejansko nekdo zopet spodbudi. Zato pri meni pride v poštev samo individualnost. Vsak posameznik, nikoli ničesar ne delam v skupini, kajti niti eno telo ni enako drugemu. In še to bi povedala, že te naše vstopne frekvence, če rečemo zdaj pač frekvenco, enomersko enoto pač imamo, da se majčkeno razumemo, je lahko, mislim ne, da je lahko, ampak je pri vsakemu človeku drugačna. Glede na njegovo stanje. Najboljša frekvenca našega delovanja, to pomeni, da je naše telo zdravo, da dobro funkcioniramo, da smo, bi rekla, polni elana, energije, volje do življenja, je takrat, ko smo čim bližje vibraciji Zemlje. Bolj smo povezani z zemeljsko energijo, bolj se približujemo njeni frekvenci, naše telo lepše funkcionira. Torej, če sem prav razumela, vi poiščete dobro vibracijo in potem... Ne dobro, osnovno. Osnovno in potem vsako odstopanje od tega pomeni neko določeno težavo. Potem naprej še se to pač opredeli, ali je to začetek, ali je to že močno napredovalo in potrebuje potem nadaljnje zdravljenje. V vsakem primeru potrebuje, če že jaz odstopanje zaznam, to pomeni, da je se tam že, če rečemo tako zelo s preprosto besedo, dela težava. Telo že izkazuje na nekem določenem mestu težavo. In jaz pa poskušam
to težavo prepoznavati, v kakšni meri je odstopanje in seveda, kar je najbolj pomembno, zakaj nastaja. Vzrok. Tako, ni nujno, da je vzrok tam, kjer pač je največja posledica. No, ker to je tudi, bi lahko rekli, največja prednost alternativne medicine, a ne, v primerjavi z navadno medicino, da se pri alternativni medicini na kakršenkoli način poiščejo vzroki, a ne, za nastanek neke bolezni, okvare organa, kakorkoli, in se potem na ta način začne zdravljenje, ne, verjetno. Seveda. Če medicina resnično zdravi posledico, ne, konec koncev, zdaj, če povzamemo, ne, to, kar sva že povedala, da ljudje tudi ne znajo in ne zmorejo pravilno usmeriti svojega zdravnika, ne. Recimo, če ima telo dosti obremenitev, to pomeni, ne vem, da jih jaz že tak seznam 15, 27 obremenitev na telesu, ne. Potem tak človek ne more in ne zna povedati svojemu zdravniku, kaj vse mu je, ne. In če bi recimo ta oseba šla zdravniku in opisovala, glejte, jaz sem kronično utrujena, glejte, nerazpoložena, boli me leva ledvica, boli me desna ledvica, boli me mehur, veste, tule v nogi me je zadnjič zbadalo, v križu me je zbadalo, veste, tule me boli, glavo imam tako težko, ne, in dejansko zdravnik bi rekel, gospa, dobro, da ste sem prišli, ne, in bi se verjetno odločil za pristop k zdravljenju z zdravili, ki dejansko bolj mentalno umirjajo stanje, kot pa dejansko zdravijo, ne. V večini strank, ki se v bistvu obrne na mene, k meni, je v bistvu ta ključen problem, ne, da jim dejansko medicina ni najdla vzročnosti, ne, da v bistvu, seveda zdravnik se trudi, ne, ampak moja prednost pri tem je, da lahko zaznam obremenitev, se pravi začetek nečesa, še predno lahko diagnosticira zdravnik ali preko krvne analize, ali preko urina, ali preko pač inštrumentov, ki jih ima, že jaz lahko prej zaznam in opozarjam. Se pravi, preventiva tudi, a ne? Ja, preventivno, preden pride res do kakšnih hujših zapletov, a ne, ki jih potem medicina posledično odstrani oziroma zdravi, a ne? Ja, zdaj tako, ne, če nas v bistvu malo težko dihamo, ne, nam bo medicina diagnosticirala, da imamo kar stres, ne, pa verjetno kakega pulmologa, ne. Konec koncev je pa lahko težava pa čisto drugje. Čisto na drugem mestu, a ne. Torej, to bi mi zdaj pokazali tole analizo, če se strinjate. Jaz imam tukajle analizo pregleda stanja v telesu, a ne, ki jo vi napišete oziroma podate pacientu, a ne. Stranki v branje. Moje so stranke, niso pacienti. Dobro, bomo govorili o strankah, prav zmenjeno. Vaši stranki in no, jaz vidim tule, če lahko kamero približam, bomo samo takle malo pokazali na eno kamero, če bo šlo. Takole, to je kar obsežno, a ne, in zelo, zelo podrobno je ta analiza sestavljena, a ne. Res zanimivo, no. Ko rečem, da grem od nog do glave, ne, ali pa od glave do nog, ne, se konec koncev tudi nisem skozi prisotna na enem mestu, grem tudi dejansko po vibraciji in zapis, ki je zapisan, ni začnem glavo, ampak potem že kaj vmes novo vibracijo, vse hitro zapišem, da kaj ne pozabim. Da bi lahko ljudje razumeli, kakšne te zaznamke analize stanja dobijo, morajo v prvi vrsti razumeti, da jaz ne postavljam kliničnih diagnoz. Tako sem prej povedala, povem zelo obremenilno, manj obremenilno,
zelo bolno. Ne? Se pravi, se pogovarjam v takih izrazih, ki so ljudem znani, ki jih razumejo, nikakor v nobenem trenutku pa ne postavljam klinične diagnoze, to delajo samo zdravniki. Ko govorimo o natančnosti, je v bistvu ta resnično precizna. Kaj to pomeni? Ko delujem z glavo, opredelim predele naših možganov, potem, če dejansko se iščem, bi rekla, resnično tisto vzrok v samem predelu in če ga težko opišem, stranki tudi dejansko dam, zdaj ta pač slika groba, dam točno sliko, na katerem predelu možganov zaznavam resnično težavo, s katero bi se bilo smiselno še poglobiti, tudi preko medicine, ne samo zdravljenja pri meni. In dejansko nisem terapevt, ki bi imela sam jaz prav, ne. Ko zaznam zelo močno obremenitev, stranki tudi predlagam, dajte prosim, obrnite se na tega specialista, pejte se pokazati, naj vas še tam pregleda, pridobite si še eno mnenje, ne. Zato, ker najlepše mi je v bistvu, ko dobim potrditev in s tem tudi zadovoljstvo, da sem resnično lahko stranko pravilno usmerila, da je potrdila stanje, da se je zavedala tega, da je lahko iz teh naslovov začela delovati. In ste ji vi v bistvu zelo pomagali pri tem, da je odkrila rešitev težave in da je potem posledično lahko človek se zdravi, kakorkoli, s čimerkoli. Tako, ne? Zavedanje. Recimo, ko govorimo še o teh specifikah, zobje, povem točno, kater zob. Ker recimo zobje so ena taka specifika pri nas, radi govorimo o lepih zobeh, zdravih, zelo veliko se o transplantantih govori, te in oni materiali. Nisem pa še slišala niti preko zobozdravnikov, niti preko raznih teh inštitucij, da bi se slovensko zobozdravstvo izrecno ukvarjalo z vplivom določenega zoba na določene organe. Recimo v tujini je to v bistvu že kar vpeljana, se pravi, se že začelo, zobozdravnik in zdravnik sta povezana. Ne, da mi hodimo samo zobozdravnikov zobe zdraviti, ostalo hodimo zdravnikov. Recimo, naši zdravniki seveda pri težkih boleznih svetujejo, uredite si zobe, zobi morajo biti zdravi. Ampak to je tudi vse. To je to, ja. Ne? Ampak to je znatno premalo, ker če imamo mi v bistvu obremenjen zob, lahko ta zob povzroča tudi en zob anomalije v našem telesu. Se pravi, zelo natančno opredelim, tudi srce natančno, pljuča, žilni sistem, kosti, zelo, se pravi, izredno natanke, se izredno potrudim, ker hočem v tem času prvega pregleda stranki dati največjo možno mero informacij, ampak resničnih informacij, ne zato, da nekaj pišem, zato, da napišem, ker konec koncev tudi stranko prosim in če so kakšna večja odstopanja, prosim, pejte si še pregledati, dajte pridobiti mnenje in konec koncev iz teh mojih zaznamkov, analiz stanj v telesu, 85% obremenitev telesnih, ki jih zapišem, stranka prepozna takoj. To se pravi, se jih spomni, jih je imela, ne vem, prejšnji mesec, pred enim letom, pa pol kar ponikla, a to še je? Jaz mislim, da tega nimam več. Ampak moramo razumeti, da naše telo je kot potni list, ne? Dobi en žig, pa drug žig, pa tretji žig, ne? Seveda, dokler lahko. Dokler ni polna, ne? Tako, ja, dokler ni polna. Dobro.
No in potem, se pravi, vi ta prvi klic opravite, se greste k svojemu delu, opravite to, naredite to analizo zelo podrobno, potem pa verjetno sledi prvi obisk dejansko stranke. Ne, ni ali kako nujno. to poteka? Večina mojih strank dejansko po prebranju teh naše analize prve, ko jo pač naredim, dobi stranka v branje, lepo razmisli, prebere, se zopet slišva, me kaj vpraša, mogoče kako besedo napišem, da je ni razumela, ali pa želi stranka pojasnilo, kaj sem mislila s tem, ne, recimo še. Se pravi, ko vse pojasnimo, se seveda stranka lahko odloči za terapije pri meni. 99% mojih strank nikoli ne vidim. Ne? Se pravi, če sem lahko oziroma zmogla pregledati telo zelo natančno, s 85% takojšnjo prepoznavo odstopanj, ki jih je stranka sama potrdila, potem jaz mislim, da stranka nima popolnoma nobenega dvoma, da bi verjela v to moje delo, da bi verjela, da ne bi dvomila o tem, da če sem prepoznala vibracijo, to pomeni, da če jo prepoznam, lahko tudi na njo delujem. To je pa smisel terapije, seveda vedno v sodelovanju stranke. Vsaki stranki, ko se odloča, seveda v teh analizi tudi dam svoje predloge, predlagam to, ono, tretjo glede prehrane, vnosa tekočin, kaj je potrebno takoj izključiti, če prepoznam intolerance, tudi intolerance lahko prepoznavam. Lahko prepoznavam okužbe virusov ali bakterij, ampak jih ne morem ločiti. Ne vem, ali gre za virus ali gre za bakterijo, ne? In takrat rečem, prepoznavam to, napišem, ne morem ločiti. Kaj je, ne? Dajte prosim si to pregledati. Recimo odstopanja na krvi. Prepoznam, da je odstopanje, razen železa, težko opredelim element, ki v krvi odstopa, ker konec koncev bi potem mogla imeti stranko po celem naši krvni sliki, enemu bi sam to manjkalo, ne? Da bi v bistvu lahko prepoznala ta stanja, ne? Ja. No, ampak že to je dovolj, da ga napotite na pregled krvi, tam se pa potem absolutno, se vidi slika, ne? In dejansko stranka potrdi, ja, pa res mi odstopa, ne? In seveda se na ta način potem tudi lahko začne svoje stanje spreminjati. Dobro, kako je pa recimo, dajva se še malo dotakniti tega, kako je pa recimo z ljudmi, ki so pa tako bolni, recimo, da ali ne morejo govoriti, ali pa recimo tudi otroci, no, so tudi vaše stranke, ne? Tudi zelo majhni otroci, ne? Kako pa v tem primeru? Ja, moje stranke so dejansko lahko od prvega dneva pa do zadnjega dneva, če lahko grobo rečemo. Se pravi, če ne more človek govoriti, recimo so moje prepoznave izredno dobrodošle pri ljudeh, ki imajo te težave, kajti lahko se povežem preko svojca, preko matere, preko ožjega svojca, ki je pač v stiku z obolelo osebo. Če gre za dojenčka, je dovolj, če slišim njegov jok, ne? Če pač ne joka takrat, lahko preko matere. Mati misli na otroka in se jaz povežem preko matere. Če gre recimo za obolenje, da oseba ne more govoriti, ne, niti da nobenega glasu ne more dati sebe, seveda preko svojca. Če govorimo o mogoče avtistih, ki ne morejo pravilno izraziti besede, ni pomembno, lahko na svoj način, toliko, ko zmore, pove pač to, kar lahko, glas, vibracija. In lahko na ta način pri zelo bolnih, dementnih ljudeh, ko sploh ne morejo nič več povedati, seveda vedno preko svojca. Ali je to ščirka, je to sin, ne, pač nekdo, ki je v stalnem stiku z osebo, ki jo ima tudi rad, ki za njo skrbi.
ta oseba se v bistvu fejst misli na pač obolelega in jaz preko nje stopim v energijsko polje tega pač obolelega človeka in seveda sem tam in delam enako. Recimo, imela sem primere, ko je brat pa sestra sta bila starejša že, ne. Gospod je živel v Sloveniji, sestra je v Franciji. Sestra pač imela, kapljo je zadela in ni mogla govoriti. Brat jo je imel izredno rad, hotel poiskati pomoč, da bi dobil kakršnokoli usmeritev, da bi lahko sestri pomagal tudi z nasveti, ne. No, in se je povezal tudi z mano, jaz sem v bistvu opisala stanje gospe, prepoznala tudi težave, ki jih je gospa že prej imela, ker to sem že kar na začetku vprašala, sem rekla, prepoznate to pa to težavo? Ja, to je moja sestra, skozi jamrala za to, ne. In v bistvu takrat vem, da je to, ne, da sem resnično prišla v osebo, ne, s katero bom v nadaljevanju tudi opravila ta prvi pregled in seveda terapije, če se pač tako odločijo. In v večini primerov se verjetno odločijo za terapijo, ne, pri vas? Ko stranka dobi analizo, ko dobi te zaznamke, je v bistvu vsakršenkoli dvom v moje delo odveč. Ker konec koncev, če ti vsak razmišlja, poglej, ni me videla, slišala me je, nič in nisem smela povedati, pa še vse to je o meni napisala in od tega sem 85% takoj prepoznala. Ne. Potem jaz mislim, da dvom tu odpade, ne. Zato stranka dejansko se potem rada prepusti, ampak seveda, če stranka ne sodeluje, to pomeni, če jaz predlagam, glejte, imate intoleranco na laktozo v celoti odmaknete, povem, kje vse bi lahko bila, ki je še skrita, ne samo v mlečnih jedeh, če upoštevam, če rečem, glejte, krepili si boste svoje črevesje, s tem pa s tem, ne. Seveda tukaj ni vprašanje nobenih prehranskih dopolnil, jaz nikoli ne svetujem, uživajte prehranska dopolnila, razen mogoče eno, ki se mi zdi smiselno, ne. Ostalo ne, preko naravne poti, počasi. Stranka mora tudi razumeti osnovo, da mi stanja v telesu ne bomo spremenili čez noč. In jaz vsakemu povem, potrebno bo sodelovati. To pomeni, vi boste naredili svoje delo, boste pazili, kaj boste jedli, boste spili to, ko sem vam rekla, vode, se boste gibali, seveda, če je to mogoče, ne. Se pravi, osnovo naredi stranka, ne, ostalo je pa moje delo. Ker jaz ne morem ne jesti namesto nekoga, ne piti namesto nekoga in ne se gibati namesto nekoga, ne. Se pravi, osnovnim tem življenjskim potrebam mora zadostiti stranka sama, seveda, če je pripravljena. Kajti, če ni pripravljena, je škoda, da se za mojo terapijo odloča. Ker potem v bistvu, jaz se trudim, stranka dejansko seveda doživlja spremenjena stanja, ampak dejansko jaz si potem mislim, zakaj bi jaz zdaj vnašala nekaj sebe noter, da nekomu bi pomagala, da bi v bistvu rešil svoje težave. Zakaj, če jih človek sam noče? Nima nobenega smisla. Potem pač naj bo tak, kakor je in enostavno s tem tudi izhaja. Seveda, dokler bo lahko. Točno tako, ne? Verjetno tudi prva pot oziroma prvi korak do reševanja zdravstvenih težav je, da si želimo pomagati, a ne? In da verjamemo v to, a ne? Glejte, jaz vedno rečem, v mene ni treba verjeti, ne? Ne, nisem mislila točno v vas, ampak v to, da lahko točno tako je. Vase moraš verjeti, ne? Vase moraš verjeti in dejansko logično razmišljati o našem stanju. Večina težav, bolezni, nezadovoljivih stanj ima neko osnovo. Nekje se začne, ne? In dejansko jaz stranki povem, poglejte, vaše telo je bilo kronično brez vode, ne vem, z pomanjkanja vode, ne vem koliko let. Svojemu telesu niste devali niti redne obroke. Sploh niste gledali, kaj ste jedli. Ne? In zdaj bi pa seveda,
kaj, slab se počutimo, ni nam dobro, zbolevamo, ne moremo. Ja, glejte, to tak ne bo šlo več, ne? Se pravi, boste povzročali spremembo. Ampak jaz, veste, nisem terapevt smisla, ko rečem, poslušajte, gospa pa gospod, veste, tole pa dober za vas, ne? Dam vsakemu razumsko razlago. Recimo, če gremo, bi rekla, prehrani. Razumsko, ne, lahko razmišljamo, da ko se mi zjutraj zbudimo, je naše telo spočito. Ne, če seveda nismo, pustimo zdaj tisto, ne, ampak gremo čiste v osnove. Je spočito. Kaj to pomeni? To pomeni, da takrat lahko svoje telo, če govorimo o hrani, obremenimo bolj. Se pravi, mu damo več, lahko tega, onega, tretjega, četrtega, se pravi, bo zmoglo in seveda naše telo bo to tudi porabilo. Ker bomo mi cel dan nekaj počeli, bomo službe taka drugačne delo imeli, se pravi, moramo dati telesu zjutraj osnovo hrano, da bo lahko delalo in lahko tudi damo presežke. Tisti pač, ko radi kaj pojemo, si lahko v zjutranji uri privoščimo kaj več. Ne? Smiselna razlaga. Bolj gremo proti večeru, se pravi, kosilo, ne, moramo reči, da je naše telo že kar precej utrujeno, ne, do kosila smo že delali, se izčrpavali, to pomeni, da kosilo naj ne bi bil več tisti glavni obrok, ne, ampak bi že bil majčkeno zmanjšan in bi že pri prehrani pazili, kaj pravzaprav bomo pojedli. In ko bolj gremo k večeru, se pravi, smo takle, pridemo domov utrujeni, ne, in takrat telo je utrujeno, moramo razumeti osnovo. Če se mi počutimo utrujene, to pomeni, da je naše telo utrujeno. In ker naše telo utrujeno, ne moramo zdaj mi telesa fino obremeniti s težko hrano, fajn večerjo. Predstavljajte si, jaz pravim vsakemu človeku, ko si najbolj utrujen, si daj 20 kil na rame in pojdi hoditi po hribu. Pa boš videl, kako se boš počutil in prav to dejansko ljudje počnejo z svojimi telesi. In seveda, ker je telo garalo celo noč, namesto da bi počivalo, kaki se pa zjutraj zbudimo, utrujeni, ne? Ne moremo nič. In seveda to počnemo. Seveda se pa to ne začnemo takoj čutiti, ne? Seveda to, ker porabimo kar nekaj let na način, ne? In potem pa enkrat telo reče dovolj. Ne? Recimo, če smo še pri hrani, ne? Danes slišimo, recimo, imamo na izbiro informacij, tole je dobro, pa onle je dobro, pa veste, takle bi mogli, pa takle bi mogli, ne, se ljudje so zmedeni, ne. Ampak jaz spet vedno rečem, dajte uporabljati zdrav razum. Konec koncev lahko tudi narahlo po spletu pobrskamo in si najdemo ustrezno razlago, kakšno hrano bi dejansko mi morali uživati, da bi ta hrana dejansko nam tudi teknala, ne samo nasitila, da bi naše telo dobilo ustrezne hranilne snovi, da bi lahko delovalo. Ne? In recimo, slišimo, ja, ker sadja moramo jesti veliko, ne, pa zelenjave moramo tudi jesti veliko, ne. Zdaj se pravi, če nimamo kakšne posebne prehrambene navade, da pač jemo vse, bi rekla, ja, meso je tudi fajn, ne, ampak razum, ne. Ne samo, da jemo meso pa zelenjavo, dajmo pogledati osnovo. Kakšno vlogo ima zelenjava? Kakšno vlogo ima meso? Čisto tako po domač, po šolsko. Zdrava kmečka logika, bi rekli. Tako, po zdravi kmečki logiki. Dejansko sadje, zelenjava so prenašalci. Meso je beljakovina. In meso, če ga mi zaužijemo, je fajn, če pride v naše mišice. In če meso ne more, se pravi, če nima podpore teh prenašalcev, se pravi, teh različne zelenjave, ko smo mi pa jedli, se pravi, tisti fajn zrezek, ko bomo ga dali na mizo, ne bo prišel tam, kamor mora. Ne? In če mi damo, recimo,
tisti, ko pač radi jejo, si bodo dali 200-gramski zrezek na mizo. Ja, lahko si ga dajo, ampak naj si dajo tudi 200 gramov zelenjave. Ne? In bodo dejansko odprli pot, da se bo hrana lahko fino sorbirala, da bo telo dobilo tisto, kar smo mu želeli dati. Ne? Samo razumske razlage. Enako je pri, recimo, poslušamo, veste, tele vitaminčke je fajn, če imate unale, tole tudi, to je zdaj pa tudi najbolj nobel stvar, najbolj zdravilno, krasen, ne? Ampak spet dajmo malo razuma, ne? Če mi želimo, da ima naše telo vnos vitaminčkov, se pravi, da tudi tisto pomarančo, ko smo pojedli, bo prišla tam, ko mora, se pravi, tisti vitaminček tam, ko mora telo biti dovolj ionizirano, se pravi, mora imeti dovolj ionizatorjev. To so zopet prenašalci, ne? Ki bojo pomagali, da bojo ti vitaminčki prišli na pravo mesto. Ne? In potem v bistvu še ena napaka, ki jo delamo, ne? Ko se mi začnemo slabo počutiti, iščemo hitro rešitev. Malo preberemo po časopisih, tole pa nov, tole pa bo za mene, tole bo pa dober, evo, to imam pa zdaj rešitev. Ne? Seveda jo nimaš. Nimaš rešitev, ker ne veš niti, kaj ti je. In recimo mi zelo radi vnašamo v telo ene elemente, ne, recimo kalcija, kalcija je fajn, ja, seveda je fajn, mi ga moramo imeti, ne smemo ga imeti pa v presežku, ne, recimo za kalij, to pa nobel, ne, ja, ga moramo imeti, ampak ne smemo ga imeti v presežku, ne, ker če imamo mi en element v presežku, se pravi, bo zajedel druge in nam bo dejansko zrušil še tisto sliko, ki jo imamo, naše stanje sliko, ne, pač rečemo. In dejansko to so največje napake, ko si hočemo kar nekaj na hitro, pa na silo, nekaj izboljšati, pa sploh ne vemo, kaj počnemo, niti v bistvu osnovno ne razmišljamo, osnovno šolsko ne razmislimo o tem, kaj pravzaprav v telo damo. Niti ne vemo, koliko telo tega potrebuje, verjetno, ne? Sej, kot ste rekli že prej, eno telo ni enako drugemu. To pomeni, da tudi eno telo ne rabi toliko, recimo, kalcija kot drugo, ne? Seveda. Poslušajte, če ima človek 40 kil, ali pa če ima 80 kil, ne, pa oba v bistvu enako porcijo, bomo rekli, vnese v telo, kaj se bo dogajalo? Presežki. Kaj naredijo presežki? Zajedajo. Enako je recimo, ko zdaj je recimo zelo moderne, probiotike, fine, zdaj bomo pa tole mi kar črevesje, kar uredili, to bomo picekato, kar takoj, ne. In mi začnemo seveda vnašati probiotične bakterije, kupimo to, najboljše, najbolj fajne, in začnemo vnašati. Ampak ne razmišljamo o našem črevesju. Se pravi, mi imamo v črevesju, se pravi, strukturo najmočnejših tistih bakterij, katere hrano najbolj uživamo. Če mi imamo radi, recimo, ogljikov hidrat, sladkor, pa to se pravi, bojo tiste, bi rekla, slabe, bi rekla, najmočnejše, ne, in recimo, bojo bolj one, ko imajo rade zelenjavo, pa ne, alkalne stvari, bojo pa takle male, ne, ampak to je naša osnovna slika, ki jo mi ne vemo, ne, in mi začnemo vnašati, se pravi, v tist mali prostor, tistih zdravih, zdaj bomo pa mi tole ukrepili, ne, ampak pozabimo pa, da je ta velik prostor še vedno teh slabih, ne, in ko bomo mi začeli vnašati, se pravi, podporo tem dobrim, ne, ko jih je manj, bo seveda se one krepile, ampak kaj mislite, da se pa one zraven ne bojo? Seveda se bojo, ker dejansko to je bakteriološka struktura. In ko začutijo, ne, mi te bakterije, to jih pač imamo vsi noter, ne, in tudi moramo jih imeti, ne, začutijo, ne, da spremembo, ne, se dejansko začnejo tudi one same pospešeno, se pravi, podvajati, ne.
In mi seveda pa tiste probiotike fajn pojemo, tisto našo škatlico, ne, pa jemo seveda naprej tako, kot smo jedli, ne. Kaj smo si mi pravzaprav v črevesu naredili? Eno veliko težavo. Ne? Se pravi, lahko velikokrat naredimo več škode kot koristi, a ne, s takimi stvarmi. Ja. Mi moramo spreminjati, fino je, da spreminjamo, ampak poskusimo to narediti zavestno, ne. Povedala sem že, nič v telesu ne moreš spremeniti danes na jutri. Nič. Tako kot tudi težava ne nastane iz danes na jutri, ne? Traja nekaj časa. Absolutno. Ne? In ko mi lepo počasi začnemo, ne, mi se odločimo, pa rečemo, zdaj bomo pač tole malo Bredo poslušali, kaj je Breda rekla, kaj nam je svetovala, in zdaj bomo mi pač to lepo takle, ko je Breda rekla, da bi bilo fajn, poskusili, ne. In seveda začnemo lepo počasi, pravi jaz z svojim pomočjo, da v bistvu metabolizem pospešujem, da te organe, ki imajo prevelike vibracije, probam čim bolj uskladiti za človeku, tisto zdravo, ne. To so eni veliki procesi in to je veliko dela, ne. In veliko dela tudi za stranko, se pravi, da ona pa ta njeno delo, ne, se pravi prehrana, lepo počasi po predlogu, ki ga je dobila, začne spreminjati. In ko mi lepo počasi spreminjamo, ne, hrano, lepo vnašamo dobre bakterije, ne, jaz vedno priporočam, da v bistvu se poslužujemo tiste, kjer so naravne, ne, da z njimi probamo, lepo počasi, vsak dan, redno. Mi ne bomo naredili nobenega kolapsa v telesu. Telo, one slabe sploh ne bojo vedele, ne, da se pač te dobre začele malo bolj, ampak se bojo počasi. In bojo počasi pridobivale, tem se slabim pa tako ne bomo več to hrane devali, ne. Tudi ko nas bo mikal, ne, ker dejansko mi dobimo informacijo iz črevesja, kaj mi rabimo, ne dobimo mi iz glave, ne. Ne pove naša glava, kak se mi čokolade lušta, ne. To pove naše črevesje, ne. Mi tu gor dobimo informacijo. In seveda, ker mi vemo, ne, zdaj pa naše črevesje fehtarlo za čokolado, pa ne bom dala. Ne? Lažje gremo skozi to, zavestno gremo, lažje gremo in tudi razumemo, kaj počnemo. Povejte mi, glede na vaše izkušnje, mislite, da smo ljudje povezani s svojim telesom dovolj? Ne, ampak to je žalostno. Mi zelo radi ločimo našo psiho, pa naše telo, ne. Zelo recimo radi rečemo, pač za psihične obremenitve je moje telo zrušeno. To sploh ni res. Kontra je, ne. Zato, ker smo telo zrušili, je zbolela naša psiha. Razen, če nimamo v osnovi prirojeno kako bolezen nevrološko, ne. Pač to je druga stvar, to se pač drugače tretira, ampak v osnovi, recimo to, kar imamo zdaj, recimo zelo veliko ljudi, ki dejansko imajo razne napade, stiske, ampak to je stanje telesa, naše glave je stanje našega telesa. In nič ne pomaga, če si mi najdemo pri, bi rekla, našem telesu, ki smo ga izčrpali, duhovnega učitelja, da nas bo popeljal na višjo stopnjo. Ne boste prišli ne na višjo stopnjo, ne boste prišli nikamor, malo si boste oči zamazali, ker ne boste zmogli. Se pravi, kako biti povezan s svojim telesom, to ste me tudi hotela vprašati, bom zdaj odgovorila, malo sem zašla, ne. Nič hudega. Povezati. Kaj to pomeni? Vsako telo oddaja nam informacije. To pomeni, če je nas začel kolen boleti, ne, ne zdaj vzeti tableto protibolečinsko, ampak se dajte vzeti dol pa razmisliti, kaj sem jaz, ne vem, v zadnjih 3 dneh počela, da je mene začel kolen boleti. Ali sem stopila tak, ne, ali sem ga zelo lomila pri prehrani, ne, logično razmisliti, zakaj je vas to bolelo. In predno vi vzamete tableto, probite,
reševati stvari, da boste spremenili prehrano, izločali tisto, kar veste, zavestno veste, da ste ga polomili, ne? Recimo, zdaj pač, ja. Primer, ja, zelo dober primer. Ja. Kje pa opažate recimo največjo težavo, ki si jo ljudje sami naredimo, no? In kaj bi lahko na tem naredili? To je to, ne? Bolečina je krik telesa, s katero izkazuje in prosi po pomoči, ne? Mi recimo se pa do svojega telesa obnašamo tako, da ko imamo bolečino, vzamemo papir, pa puf, udarimo, se pravi, vzamemo tabletke, uničimo, v bistvu uničujemo, prekinjamo ta pretok senzoričnih sposobnosti, ki jih imamo v telesu, pretok prekinjamo in seveda imamo fajn, ne, ko nas zdaj pa ne boli več, ne. In kaj začnemo? Potem pa začnemo kar preventivno to delati, ne. Bomo proti bolečinam vzeli, zato da nas ne bi kaj bolelo, ne. In konec koncev si dejansko uničimo to, kar smo že na začetku govorili, naše senzorične sposobnosti, naše telo nam nepravilno impulzira, hujše pa je, ko nam dejansko sploh ne izkazuje več, ko nas nič več ne boli, ne, takrat je najhujše, ne. Se pravi, telesa svojega ne čutimo, ne. Ne čutimo, da ne vem, se v jetrih nekaj dogaja, ne čutimo nekaj, da ledvica neko strašno stanje izkazuje. Ne čutimo, ker ne čutimo svojega telesa, ker se nismo z njim povezovali, ne. Nismo mu prisluhnili, bi lahko rekli, ne? Udarili smo ga. To je enako, kot če smo čustveno prizadeti, pa gremo prijateljici, pa rečemo, poslušaj, takle se mi je danes naredil, ne, nisem Boga, ta prijateljica nas pogleda, pa nam eno premaže, pa reče, pej domov, ne. S kakim obrazom bomo šli? In kaj v bistvu naše telo dela? Enako. Sami sebi v bistvu to počnemo, ne? Sami sebi počnemo, ja. Kaj pa mislite, no, vi ste zdaj v teh alternativnih vodah zdravljenja že kar nekaj časa, ne? Ljudje načeloma zaupajo tem oblikam zdravljenja, rehabilitacije? Glejte, vedno več ljudi se obrača k tem pristopom, ne. Seveda vsak po svoji presoji, nič ni narobe, ne. Vsak si pač najde tistega terapevta, ki ga dejansko najbolj nekako lahko prepriča v delovanje, ali je to metoda, ali je to, ne vem, pač vsak po svoje. Ja, vedno več, ker ne najdejo ljudje odgovora v teh osnovah medicine, ne. In zelo veliko ljudi, recimo pri meni opravi prvi pregled, ko skoraj nimam kaj napisati, ne. Se pravi, preventivno pokličejo vsake toliko časa, ne vem, vsakih 6 mesecev, rečejo, čujte, Breda, dajte mi malo me pregledajte, ne. Se pregledamo in dejansko vzdržujejo stanje in če se znam kaj, poslušajte, ops, tule pa imamo nekaj na nov, ne. Dejansko stranka lahko takoj odreagira, ne. Ja, te preventive je vedno več, zavedanja, ne, da bolj bomo pazili na svoje telo v mladosti, lepšo starost bomo imeli, ne, je pri ljudeh vedno bolj prisotna, ja. In tudi verjetno pravilno dojemajo to alternativno zdravljenje? Ja, ne vsi, ne. Jaz moram kar dosti pojasnjevati, ne, svoja stanja, na splošno stanja teh energij, ne. Določeni ljudje, ne, še imajo vedno prepričanje, da je to zdaj nekaj čarola, da bo eden takle naredil, ne, pa da je to neka višja sila. Ja, popiha takle lepo okrog nas, fajn, ne. Jaz nič ne piham, nič ne vlečem, ne, ker mi ni treba. Narobe razumejo, ne. In tudi mislijo, recimo, zdaj pa je na 3-krat, maj se tole terapijo naredil, pol pa to tako more biti. Ne. Glejte, ni res tako. Da v bistvu pri meni se ločita 3 stvari, se pravi, osnova je prvi pregled. Potem so terapije. Terapija se izvaja vsak drugi dan. Zakaj? Ko jaz začnem s telesom delati,
telesu unesem, se pravi, ga probam čim bolj prilagajati k njegovi lastni, tej zdravi vibraciji, energijsko, ne. To je sploh osnova. In jaz recimo danes naredim terapijo, ne. In pač nekako mi že majčkeno uspe se približati, ne. Človek recimo, stranke same povejo, tak en dan pa pol, ne, se kar fajn počutijo, pol pa telo muhasto, ne, ker to pač toliko let bilo, hoče nazaj to stanje pač spraviti, ne, spreminjati, ne. In seveda imamo vsak drugi dan, jaz spet primem ob tej uri, ne, recimo določimo vse ure in zopet ponavljam. Zelo enako, ko bi majhnega otroka učili govoriti novo besedo. Reci ata, reci mama, v bistvu mu ponavljam, ne, le takle dema, takle, nazaj, pa on spet gre, pa jaz spet grem, pa spet gre. Recimo, zelo podobno, ne, je pri vodi, ne, vpliv teh energij na vodo, ne. Recimo voda sama je zelo muhasta, ne. Tudi te razne študije smo prebrali, jo je kar težko usmerjati, ne. Jo usmeri sem, pa ona bi rada gre kar za sebe, te mikrobiološko strukturo mislim, ne reke. Da ne bo kdo narobe razumel, da bom reke predstavila. In zelo take so samosvoje, ne. In seveda mi predstavimo, ne, se nekaj časa bojo in hitro grejo nazaj, ne. In če mi dejansko zopet logiko uporabimo, ne, da naše telo večinoma deluje z vode, da je večinoma vode v telesu, ne, dobimo tudi lahko iz teh naslovov logično razlago, ne. In recimo tisti, ko mislijo, da bojo, ne vem, nekdo sem videla, da prodaja že zdravilno vodo, ne, ki jo je oplemenito, ne. Saj tisti trenutek je lahko, ne, spremenil, ne, zdaj spet ne vem kako, ampak je rečemo spremenil njeno v bistvu to strukturo, ampak to ne bo, vi domov ne boste to prinesli, ko bo ta mikrobiološka struktura spremenjena, zato ker ko boste vi to prijeli, ne, bo voda začela po vaši vibraciji delati, ne. In zato recimo take stvari pol ne pomagajo, pa so ljudje tudi potem malo razočarani, ne, ko pijejo tisto vodo, pa plačujejo tisto vodo, pa dejansko ni efekta, ne. Ni nobenega učinka, ne, kot jim obljubljajo, ne. Ja, škoda. Ja, dobro, gospa Breda, midve sva žal prišle do konca oddaje, bi se še bilo kaj za pomeniti, a ne? Ja, meni nikoli ne zmanjka. Ne, saj tudi je to takšna tema, ki bi se lahko govorilo o njej še pa še, ne. Dobro, jaz upam, da sva gledalcem in gledalkam odgovorile na marsikatero vprašanje, informacije je bilo kar dovolj z vaše strani. Hvala lepa, ker ste bili naša gostja. Želim vam veliko uspeha in čim več zdravih strank, bomo rekli. Ja, hvala lepa. Hvala lepa. Hvala tudi vam, spoštovani gledalci, drage gledalke, ker ste nas nocoj spremljali. Bodite lepo še naprej, skrbite za svoje zdravje vsak dan, ne samo takrat, ko vas kaj zagrabi, a ne, in bodite lepo. Hvala lepa za vašo pozornost in lahko noč.